naš koncept je, da proizvajamo čaj od samega semena oziroma od podtaknjencev pa do končnega izdelka, kakršni so tukaj. Najlepše je piti čaj takrat, ko si za to vzameš čas. Takrat pravzaprav piješ čaj v smislu neke čajne meditacije. Ravno ob teh mojih čajnih meditacijah, recimo temu, sem prišel do tega, da sta pravzaprav čaj in med neka naravna zaveznika. Zaradi tega sem v lanskem letu k sodelovanju povabil mojega soseda, Miha Bizovičarja. Pri njih mi kupujemo med in vem, da je pač ta med prvovrsten. Grega je že kolega z mladih rok, ko sva se pravzaprav lovila in že takrat sem jaz, kadar nisem bil z njem, sem se zato lovil pri čebelah, ne, in vedno me je spraševal, kje sem bil, kaj sem delal, ne, in povedal sem mu in se je izpolnil name in rekel, kaj pa če bi mi dva čaju dopolnila še seveda ta med. Perfekten, to se pravzaprav dopolnjuje zaradi tega, ker čebela na tej rastlini nabere najprej nektar, a potem pa se seveda še ta drug del dopolne z čajem, ko prideš v skodelco. In pomemben je samo to, da tudi znamo dodajati med pri čaju zgolj v mlačni obliki, ker dejansko takrat vse prvine čutiš v svojem okusu. Priporočam, da greste skozi vse medove skozi v različnem času, jih kombinirate z različnimi jedmi tudi, ker je, se odlično dopolnjuje, je kot neka začimba. Ne samo začimba v kulinariki, ampak začimba tudi pri dopolnjavanju svojih okusov ali pa nadgrajevanje svojega prehrane. Ne. Priporočam.